čast je šel v Berje in ustvarjal posta, naj se odpiše v svetu. Vsi si se hodili v svar, vsak v svoj drugi kraj. Tudi Jožef je šel iz Galileje, iz mesta Nazaret v Judejo, do Davidovo mesto, ki se imenuje Betlehem, ker je bil iz Davidove hiše in rodine, da bi se popisal z Marijo, svojo zaročenko, ki je bila visoko nosečna. In tako sta na osličku po dolgi in težavni poti prišla v Betlehem, kjer so jo popisali. Ker se je že stemnilo, sta iskala v mestu prenočišče. Vendar je bila sta siromašna in v mestu je bilo vse polno tujcev in nikjer nista našla prenočišče. Noč rodil zveličar, ki je Kristus, Gospod.